Slori in partnerji so v Trstu predstavili čezmejni projekt Eduka 2, razpolagal bo 770 tisoč evri. V Gorici so predstavili zgodovinske zbornike o obletnici Nove Gorice, o Brdih in priključitvi Primorske. Ob avtocestnem vozlišču pri Palmanovi bodo odprli novo gradbišče, kar napoveduje težave v prometu. Poslanska zbornica je izglasovala še tretjo zaupnico vladi za volilni zakon. Končno glasovanje bo tajno. V Španiji so obhajali državni praznik, katalonsko vprašanje pa je še odprto. Pogajanja med Brusljem in Londonom so glede Brexita zašla v slepo ulico. 23 žrtev pa so terjali požari v Kaliforniji. Dober večer. Čezmejno upravljanje izobraževanja. To je naslov novega, seveda čezmejnega projekta Eduka 2, katerega vodilni partner je Slori. Predstavitev projekta je bila danes. Cilj projekta je jasen: krepitev sodelovanja čez mejo, razvijanje enotnih didaktičnih orodij in izobraževalnih modelov. Skratka, šola in univerza brez meja, vse kar se tiče širšega obmejnega pasu. Na današnjem začetnem srečanju so se predstavili vsi partnerji načrta. Vodilni je Slori, ob njem Inštitut za narodnostna vprašanja iz Ljubljane, Furlansko filološko društvo Grazie a Dio iz Ascoli, Univerza v Novi Gorici, Univerza Ca' Foscari iz Benetk in Univerza na Primorskem pedagoška fakulteta. Vzpostavili bomo čezmejno mrežo šolskih institucij, raziskovalnih ustanov in univerz, ki se bo ukvarjala konkretno z uvajanjem poenotenih učnih vsebin, metod s pripravo učnih gradiv, še predvsem na področju učenja prvih, drugih in sosedskih jezikov. Ukvarjali pa se bomo tudi s strokovnim usposabljanjem šolskega osebja. Pričakovanih rezultatov je kar nekaj, na primer oblikovanje čezmejnih razredov za različne predmete, gradivo za pouk manjšinskih jezikov, orodja in aktivnosti za poučevanje slovenščine in italijanščine kot sosedskih jezikov in med ostalim tudi spletna platforma za didaktična gradiva in e-izobraževanje, skupno izobraževanje za učni kader ter podpora pri postopkih priznavanja izobrazbe in profesionalnih kvalifikacij pridobljenih v sosednji državi. Rekel bi, da ima projekt po eni strani izrazito praktičen značaj, ker gre za reševanje nekih konkretnih vsakdanjih problemov, po drugi strani pa tudi političen, kajti ne smemo pozabiti, da glavni rezultat tega projekta je podpis nekega enotnega strateškega dokumenta, tako med šolami, kot tudi med drugimi institucijami, ki bodo pristopile v to čezmejno mrežo. Skupni strošek znaša dobrih 775 tisoč evrov. Projekt bo trajal do konca februarja leta 2019. V okviru srečanj z avtorji, ki jih v skupnem sodelovanju prirejajo Kulturni dom v Gorici, Vsedržavna zveza partizanov Italije in Slovenska kulturno-gospodarska zveza, je bila sinoči ob 70. obletnici Nove Gorice in priključitve Primorski k matični domovini predstavitev kar 3 zbornikov. Gre za zbornike in primis Narodu Gorico novo bomo dali udar novogoriškega zgodovinarja dr. Marušiča, ki je 9. septembra postal tudi častni občan te mestne občine. Narodu Gorico novo bomo dali udar. Odkot najprej ta stavek? Ta stavek je del pesmi, ki je bila posvečena graditeljem Nove Gorice in je nastala leta 1948. In sicer je to besedilo Ivana Minatija, pesem je pa uglasbil Janez Kuhar. In to pesem so takrat prepevali brigadirji. V teh 70 letih je šla nekoliko v pozabo in ob 70-letnici je bila prilika, da je ponovno vzpostavimo v javnosti in so jo tudi prepevali in verjetno bodo še prepevali na različnih proslavah povezanih z jubilejem Nove Gorice. Dalje, 1945-1947 odred Jugoslovanske armade v coni A Julijske krajine, podpredsednika Združenja borcev za vrednote NOB Nova Gorica Miloša Loziča in ne nazadnje prispevki k zgodovini Brd 1914-1947 briške publicistke Milene Bleguš. Gre nedvomno za 3 zelo dragocene zbornike, ki so vredni vsake domače police, pa ne samo na Goriškem.
Na sicer ne tako dobro obiskalnem večeru, kot smo morda iluzorno pričakovali, sta uvodoma v imenu organizatorjev Kulturnega doma in SKGZ o prvem srečanju z avtorji nove sezone pozdravila ravnatelj Igor Komelj in predsednik Rudi Pavšič. Nekdanji generalni konzul Republike Slovenije v Trstu Jože Šušmelj, ki je bil nekoč tudi novogoriški župan, pa je o prisotnosti vseh treh avtorjev treh zbornikov na kratko v okviru te tri knjige. Mislim, da so res izredno dragoceni. Zlasti bi poudaril te zbornik o Novi Gorici, ki vsebuje zelo natančno povzetek člankov pisanja v tistem obdobju letu 45 do 47. Tu se je obdobje, ko se je praktično odločalo o poteku državne meje, vsebuje proteste, demonstracije tu v Gorici marca leta 46 in skratka vso tisto povojno obdobje, ki je bilo neverjetno napeto, dramatično, dinamično in tudi potem se naprej vključuje v gradnjo Nove Gorice. Zanimiv je tudi zbornik o Goriških brdih, kjer so zbrani različni dokumenti, zelo zanimivi dokumenti od leta 1914 do leta 1947, pa tudi zbornik o jugoslovanskem odredu, ki je bil v Opatjem selu v takratni zavezniški coni A kot ena enklava predstavništvo jugoslovanske armade, ki je imelo okrog 2000 ljudi, je bilo takrat tam. Na avtocesti A4 so v polnem teku obnovitvena dela za izgradnjo tretjega voznega pasu. Za prihodnji teden napovedujejo popolno zaporo avtoceste na odseku, ki že itak predstavlja kritično točko med Palmanovo in Gonarsom. Zapora bo veljala od 20. ure v soboto 21. oktobra do 10. ure zjutraj v nedeljo 22. oktobra. Promet bodo preusmerili na lokalne ceste. Že v ponedeljek pa se bodo začela dela na 5-kilometrskem odseku, ki povezuje Palmanovo z Gonarsom. Dela bodo stala 65 milijonov evrov. Naslednje leto pa bodo obnavljali 42 kilometrov dolg odsek med Palmanovo in Portogruarom, kjer bodo morali zožiti vozne pasove in omejiti hitrost na 80 kilometrov na uro. Letos so avtocesto zaprli za promet kar 7-krat. Sicer pa pri družbi Autovije Venete poudarjajo, da obnovitvena dela na cestišču ne vplivajo na število nesreč, saj so vozniki prav tam, kjer veljajo omejitve, vedno veliko bolj previdni in strpni. Glavna vzroka za višje število prometnih nesreč sta še vedno povečanje števila tovornjakov na avtocestah in neupoštevanje prometnih pravil. Na notranje političnem prizorišču ostaja v ospredju pozornosti sprejemanje nove volilne zakonodaje. V poslanski zbornici je končno glasovanje tako imenovanega Rosatellum bis predvideno že za nocoj ali najkasneje za jutri. V Rimu se v zelo napetem ozračju nadaljuje sprejemanje nove volilne zakonodaje. Poslanci so včeraj sprejeli prva 2 člena zakona, danes pa še tretjega, na katere je vlada postavila zaupnico. Kasneje so odobrili še preostala 2 člena zakona, ki pa nista bila vezana na zaupnico. Po končnem glasovanju o celotnem zakonskem besedilu v poslanski zbornici se bodo prihodnji teden o volilni reformi izrekli še v senatu. Izglasovanje vseh 3 zaupnic je potekalo brez zapletov oziroma s trdno večino. Vlada je seveda dobila podporo demokratov in Alfanovih sredincev. Poslanci Severne lige in stranke Naprej Italija, ki so ob glasovanju zaupnic zapustili dvorano, pa so že napovedali, da bodo volilno reformo podprli. Vse glasnejše kritike medtem prihajajo iz opozicijskih sil, ki so ogorčene nad sklepom vlade, da se je pri sprejemanju volilne zakonodaje zaščitila zaupnico. Predstavniki gibanja 5 zvezd so tudi danes nadaljevali protest pred palačo Montecitorio, v Rim pa je prišel tudi Beppe Grillo. Nezadovoljstvo vlada tudi v vrstah levice in v gibanju demokratov in naprednih, kjer odločno nasprotujejo tako vladni zaupnici kot sami volilni reformi. Končno glasovanje o volilni zakonodaji, ki so jo poimenovali Rosatellum bis, bo sicer tajno. Sprejetje zakona naj ne bi bilo pod vprašajem, saj bi moralo večino zatajiti vsaj 100 poslancev. O decreto do Lula non può essere revocato.
Cesare Battisti, ki je v Italiji obsojen na dosmrtno ječo zaradi 4 umorov in teroristične dejavnosti, se bo, kot kaže, le vrnil v domovino. Brazilski predsednik Temer je sklenil, da mu prekliče status političnega pribežnika. Sklep mora sedaj potrditi še brazilsko zvezno sodišče. Battistijevi odvetniki sicer trdijo, da političnega azila, ki mu ga je priznal predsednik Lula, ni mogoče preklicati, saj naj bi predsedniški odlok med tem časom že zastaral. Z Ministrstva za kulturne dobrine in turizem so prišla nova denarna sredstva za valorizacijo zgodovine Langobardov v Čedadu, ki je na UNESCO-vem seznamu svetovne dediščine. Prispevki so namenjeni turistični promociji kraja, 25 000 evrov so dodelili za obnovo čedajske stolnice, 130 000 pa za ovrednotenje tamkajšnje cerkve v stari langobardski četrti. Kakor je povedal čedajski župan Stefano Balloh, bodo k sodelovanju pritegnili tudi šole in druge izobraževalne ustanove in jih vključili v razne pobude za turistično promocijo teritorija. Na današnjem posvetu, ki se je odvijal v Čedadu, so razni izvedenci in arheologi prikazali predstavitev nekaterih zgodovinskih znamenitosti v tridimenzionalni tehniki 3D. Kakor so poudarili udeleženci srečanja, je potrebno tudi na področju kulture in turizma spodbujati ekonomske dejavnosti, ki ustvarjajo dobiček in nova delovna mesta. Združene države Amerike se umikajo iz članstva v Organizaciji Združenih narodov za izobraževanje, znanost in kulturo. Kmalu zatem je izstop iz UNESCO napovedal tudi Izrael. UNESCO, ki je leta 2011 v svoje članstvo sprejel Palestino, državi očitata, da je protiizraelsko nastrojen. Pregled svetovnih dogodkov pa tudi nocoj začenjamo v Španiji, kjer danes obeležujejo državni praznik, ki sicer letos poteka v znamenju katalonske krize. V Madridu so ob dnevu državnosti priredili tradicionalno vojaško parado. Letos sta se je udeležila tako premier Mariano Rajoy kot kralj Felipe VI. Španci so izražali domoljubna gesla, zagovorniki enovite Španije so se zbrali tudi v središču Barcelone, sicer pa so bile vse oči uprte v Katalonijo. Španski premier Rajoy je namreč včeraj predsedniku katalonske regionalne vlade Pižemontu dal 5 dni časa za odgovor, ali je razglasil neodvisnost ali ne. Najkasneje do naslednjega četrtka pa bi morala katalonska vlada prekiniti vse postopke za odcepitev in se vrniti v okvire pravnega reda, kot ga določa španska ustava. V nasprotnem primeru bo Madrid sprožil 155. člen ustave, ki omogoča odvzem avtonomije regiji. Po nastopu na vojaški paradi v Madridu je sicer strmoglavilo vojaško letalo. Oblasti so potrdile, da je pilot v nesreči umrl. Glavni pogajalec Evropske unije Michel Barnier je v Bruslju po 5. krogu pogajanj o Brexitu potrdil, da ni zadostnega napredka pri ločitvenih vprašanjih za začetek pogovorov o prihodnjih odnosih z Združenim kraljestvom. Obenem je izrazil upanje, da bo s politično voljo bistven napredek mogoče doseči v prihodnjih 2 mesecih. Barnier je še zlasti obžaloval izjemno zaskrbljujoč zastoj v pogovorih o finančni poravnavi, o kateri ta teden sploh niso razpravljali, ker britanska stran ni bila pripravljena predstaviti natančnih stališč. Glavni britanski pogajalec o Brexitu David Davis je medtem ponovil britansko stališče, da je mogoče konkretne številke doreči le v sklopu pogajanj o prihodnjem partnerstvu, na katera je njegova država povsem pripravljena. Siloviti požari, ki so izbruhnili v Kaliforniji, so doslej zahtevali najmanj 23 življenj. Oblasti pa menijo, da se bo število še povečalo, saj trenutno pogrešajo skoraj 700 ljudi. Z ognjenimi zublji se bori že 8000 gasilcev iz Kalifornije in sosednjih zveznih držav. Še najhuje je na severu Kalifornije, kjer je guverner Jerry Brown za več okrožij razglasil izredne razmere. Uničenih je na tisoče hiš in drugih objektov, do tal je pogorelo več naselij v Santa Rosi, vsaj 13 ljudi pa je umrlo v vinorodnem okrožju Sonoma. Aktivisti Greenpeacea so davi vdrli na območje jedrske elektrarne na vzhodu Francije in tik ob njej pripravili ognjemet. S tem so želeli ponazoriti, kako ranljiva bi bila elektrarna ob morebitnem napadu nanjo.
Aktivisti so fotografijo in videoposnetek svoje akcije objavili tudi na spletu. Družba, ki upravlja obrat, je sporočila, da so protestnike zadržali in da varnost objekta ni bila ogrožena. Potovanja in odkritja bodo osrednja tema novega niza zgodovinskih predavanj, ki jih že 4. leto zapored ponuja tržaška občina v sodelovanju z založbo Laterca. Predstavitev vsebin za novo sezono je bila danes. Na programu je 6 srečanj, ki se bodo odvijala v nedeljah dopoldne na Pomorski postaji v Trstu in ne več v gledališču Verdi kot doslej. Vstopnine, kakor znano, ni. V preteklosti so predavanja naletela na izjemno dober odziv strani občinstva, saj je bila dvorana teatra Verdi vedno polno zasedena. Organizatorji si obetajo, da bo tudi v prihodnje tako, saj so na seznam predavateljev uvrstili sama znana imena z področja zgodovine, literature in filozofije. Prvo srečanje bo na sporedu v nedeljo 29. oktobra ob 11. ko bo govor o Odisejevem potovanju, o čemer bo pripovedovala Eva Cantarella. V središču zanimanja bodo nato še odmevna potovanja Marka Pola, Krištofa Kolumba, Goethejevo potovanje v Italijo in potovanja na ameriških tleh v času hude gospodarske krize leta 1929. Ciklus srečanj se bo zaključil v nedeljo 17. decembra. V Pordenonu se je danes na pobudo novinarske zbornice odvijal posvet o tem, kako v medijih poročati o temah, ki zadevajo človekovo zdravje. Informacije o tem morajo biti vedno jasne in verodostojne, predvsem kar zadeva preventivo in razne nove terapije v zdravstvu. Ko v javnih občilih govorimo o osebah, ki so bolne, o ljudeh s posebnimi potrebami ali ko gre za mladoletne, je zelo pomembno, da uporabljamo ustrezno izrazje. V prvi vrsti se je treba izogibati rabi besed, ki povzročajo alarmizem ali lažna upanja. Udeleženci srečanja so tudi poudarili, da je potrebno s posebno občutljivostjo in profesionalno etiko poročati o zadevah, ki se tičejo mladoletnikov, katerim je potrebno vedno zagotoviti anonimnost in jih zaščititi pred očmi javnosti. Pri obravnavi zdravstvenih tematik bi morali časnikarji preveriti informacije pri strokovnjakih in upoštevati stroga deontološka pravila. Slovensko društvo za električna vozila je v teh dneh priredilo 4. mednarodno srečanje električnih avtomobilov. Izgovor je točnostna vožnja, v kateri so se udeleženci morali držati hitrosti 42 km/h, vzgib pa je drugi. Vsa ta srečanja potekajo v prijateljskem duhu, v katerem si člani izmenjujejo informacije, kako se predela vozilo, uporabniške izkušnje, ki so polnilnice postaje. Glavni namen društva je pa tudi širjenje zavesti o elektromobilnosti in pač povečevanje tudi števila električnih avtov pri splošni populaciji. Pri Društvu za električna vozila Slovenije so prepričani, da so električni avtomobili prihodnost, ki se zanje že zdaj udejanja. Moje mnenje, da je svetla prihodnost. Po letu 2015, po Dieselgate aferi, so se zadeve spremenile v prid električni mobilnosti. Tako da, ja, moje mnenje je, da se bo zgodil podoben preboj kot na Norveškem, kjer že trenutno mesečno prodaja električnih vozil presega mesečno prodajo klasičnih vozil. Do kolikšne mere pa so električni avtomobili ekološki, glede na to, da imajo baterije končno življenjsko dobo? Zadnji dokazi kažejo, da je ekološki tudi v smislu baterij. Prvič zato, ker drugo življenjsko obdobje doživljajo te baterije kot hranilnike energije, recimo doma ali pa centralno hranilnike energije. Se pravi, šele po recimo 15-20 letih pridejo te baterije na vrsto za razgradnjo. To pomeni, da je ekološko, ker tudi razgradnja poteka strani avtomobilskih proizvajalcev. Te pa točno vejo, kakšne komponente so dali v baterije. Pri električnih vozilih pa je vprašanje tudi cena, ne samo vozila, temveč tudi elektrike za pogon. Že 9 let imam doma fotovoltaični sistem, s katerim proizvajam elektriko. Z uporabo električnega avtomobila izkoristim proizvedeno energijo. Tiste, ki nimajo sistema za sončno pridobivanje energije, stane 1 kWh 20 centov. Za 1000 kWh, torej za ceno 200 evrov, se z električnim avtomobilom prevozi približno 7000 km. Po besedah lastnikov so tudi stroški od zavarovanja naprej veliko nižji, nekateri pa si v Sloveniji kar sami pomagajo s sestavo električnega motorja, za katerega potrebujejo. Je odvisno, kakšne komponente se vgrajujejo.
Če je za daljše kilometre, pač tudi postopek vgradnje daljši. Če pa enostavne za kratke domete, pa tudi se da to zgraditi v kratkem času, tudi v roku tedna 14 dni. Na tržaškem županstvu je danes župan občine Trst Roberto Di Piazza o prisotnosti odbornika Đorđa Rossija sprejel umetnostno kotalkarico Silvijo Stibil in ji podelil priznanje za njene vrhunske dosežke. Stibiljeva je namreč 3-kratna svetovna prvakinja v umetnostnem kotalkanju in prav pred kratkim je uspešno nastopila na mednarodnem tekmovanju na Kitajskem. Di Piazza je poudaril, da ji izroča priznanje v znak spoštovanja in občudovanja, saj je po njegovih besedah tržaška tekmovalka na svetovnem prizorišču lepo zastopala barve Trsta in ponesla ime svojega rojstnega mesta v širni svet. Tudi pristojni odbornik Rossi je podčrtal, da je Silvija Stibil kot uspešna športnica lahko za zgled mnogim mladim. Tudi umetnostna kotalkarica je poudarila, da je priznanje v veliko čast in da po 3 osvojenih svetovnih naslovih težko razmišlja o nadaljnih načrtih, glede na to, da umetnostno kotalkanje ni olimpijska disciplina. Sicer pa jo v kratkem čakajo najprej nastopi v domovini, naslednje leto pa svetovno prvenstvo v Franciji. Jutri bo povsod precej jasno, z jutranjo in deloma dopoldansko meglo po nekaterih nižinah in ponekod v bližini morja. Najnižje jutranje temperature bodo od 2 do 9, ob morju 12, najvišje dnevne pa od 19 do 22 stopinj Celzija. V soboto in nedeljo bo pretežno jasno. Sedaj pa še povzetek današnjih najpomembnejših vesti. Dnevnik smo uvedli z vestjo o predstavitvi čezmejnega projekta Eduka 2, ki ga vodi Slori s partnerji. 3 zgodovinski zborniki z bogatim gradivom o obletnici Nove Gorice, o Brdih in priključitvi Primorske. Na avtocesti med Palmanovo in Gonarsom so odprli novo gradbišče, kar napoveduje težave v prometu. Vlada je v poslanski zbornici za novi volilni zakon dosegla še 3. zaupnico. Končno glasovanje bo tajno. Državni praznik v Španiji je zaznamovala polemika okrog katalonskega vprašanja. Pogajanja med Brusljem in Londonom so glede Brexita zašla v slepo ulico. Požari v Kaliforniji so doslej terjali 23 žrtev. To je bilo tudi vse v nocojšnjem televizijskem dnevniku. Sledi še oddaja programskega oddelka in sicer film Dom režiserja Metoda Pevca. Želimo vam prijetno gledanje in lep večer.